Evo, tlele smo pri Mariboru, na Rondoju. Tam smo šli iz Miklavža, tam lepo kopališe. Tlele na Rondoju je pa tale podajnik. In tele škatle na levi so za 5G omrežje, že deluje v Miklavžu, v Rogozi. Tle ni toliko dreves. Tele škatle na levi so 5G omrežje. Tam toliko, da veste.